se ukvarjam z glasbo že od svojega 4. leta. Rojena sem bila v glasbeni družini, tako da sem bila vedno obdana z glasbo. Tudi udeleževala sem se veliko tekmovanj za violino, hodila na srednjo in glasbeno baletno šolo v Ljubljani, tako da je bila moja odločitev zelo preprosta in jasna. Vedno sem vedela, da hočem to početi. Vsekakor, poleg intenzivnega izpopolnjevanja na inštrumentu, smo imeli veliko drugih predmetov, ki me morda takrat niso vsa ravno zanimala, ampak sedaj kot profesionalni glasbenik mislim, da mi to znanje zelo pride prav. Najboljša prednost tega študija, to vseh študijev najbrž v Sloveniji, da je zastonj. Zato, ker v tujini to ni tako. Naprimer, na akademiji, kjer poučujem sedaj, v Londonu, je enoletna šolnina kar 9000 funtov. Poleg tega je pa tudi nivo študentov na Akademiji za glasbo v Ljubljani zelo visok in se mi zdi zelo pomembno za glasbenika, da je ob študiju obdan z neko zdravo konkurenco, ki spodbuja motivacijo in pripelje še do višjih ciljev. Morda bi predavanja lahko potekala tudi v angleškem jeziku, zato da bi privabili več študentov iz tujine. Ta prijateljstva in sodelovanja, ki se pojavijo med študijem pri študentih, se mi zdijo zelo pomembna za izoblikovanje kariere. In se mi zdi, da bi z tujimi študenti tako odprli tudi več možnosti domačim. Ker sem sama odšla na podiplomski študij v tujino, se tega nisem lotila takoj. Potem pa sem postala samozaposlena v kulturi. To je kar težka pot, ampak bolj svobodna. Poleg tega sem pa tudi zaposlena na Akademiji za glasbo zdaj, kot asistentka violine, ter na Trinity College, kjer sem končala svoj podiplomski študij. Glede samega igranja inštrumenta, mislim, da me je zelo pripravil, ampak morda to na koncu ni najpomembnejše, seveda je zelo pomembno, ampak po študiju je najvažnejša samoiniciativa in da se nekako sam znajdeš v tem svetu. In na žalost samo znanje, ki ga pridobiš ob študiju, ni dovolj. Podiplomski študij v tujini, v Londonu, se je zelo osredotočil na to, kaj se zgodi potem, ko nisi več študent. Se pravi, pripravljali so nas na audicije, kako vstopiti kontakt z koncertnimi organizatorji, kako vstopiti v kontakt z managementom. En od zelo zanimivih projektov, ki jih je vsak študent moral narediti ob koncu študija, je bila izoblikovanje svoje spletne strani in pa posnetek zgoščenke. To se mi zdelo zelo, zelo dobro za naprej in morda bi nekaj takega lahko tudi uvedli na Akademiji za glasbo v Ljubljani.